Divni, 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 tvoju, divni.
Svetoto.
Hvala Bogu, oči zaenkrat še ostajajo,
cerkvi samo učitelji zasedbe GCC Kvintet in posneli lansko letni novoletni koncert, ker smo rekli, da enostavno ne moremo, ne smemo prekiniti te tradicije. Zato smo toliko bolj veseli, da nocoj na tanko po dveh letih spet glasbene zasedbe gimnazije Celje Center stojijo v živo pred vami, predvsem pred tistimi, ki nam res pomenite največ. To ste na vsak način, spoštovani starši, naših mladih, teh, ki tako sijejo tukaj za mano in verjamem, da bo ta si tisti, ki bo rešil še marsikateri problem tega sveta. In tudi ta prostor, ki nam ponuja tole koncertno zatočišče za te naše celjske novoletne koncerte, preteklo desetletje, je prav poseben. Vsako leto nas navdaja z nekim posebnim razpoloženjem in ko sem zdaj poslušal tole zadnjo skladbo naših deklet, sem razmišljal, kako smo res nenavadna bitja mi, ljudje. V kaj vse verujemo v teh časih, sploh teh čudnih časih. In da verujemo prav čisto vse, razen tisto ne, v kar bi res morali. In to eno, ki se skriva prav v vsakem božanstvu tega sveta. In ne nazadnje, tisto, kar nas utemeljuje, tisto, kar je v nas, je vira v dobro. In če bi verovali v dobro, najprej vse, da smo ne glede na misli, ki nas ukaja vendarle v osnovi dobro. In posledično, da je dobro prav vsak, s katerim se srečamo. In da je dobro ta svet, na katerem živimo, ta čudoviti tretji kamen od sonca, ki nam ponuja to neizmerno lepoto, v kateri lahko stvarjamo. Potem bi najbrž našli tistega Boga, ki bi nas odrešil. Dokler te vire v dobro ne bomo odkrivali v sebi, tako dolgo bomo pač takšni, kakršni smo pogosto žal tudi zdaj. In ponovno bi izpostavil ta žar te mladosti, ki stoji za mano. In to je čisto dobro. Zato vas prosim, da še enkrat namenite en res velik aplavz za žar in dobro, ki stoji danes na odru. Tega
in ne nastajanja po kaosu. Še enkrat, res, res veliko hvala. Na tem mestu bi se iskreno zahvalil tudi župniku, ki nas letošnje leto gosti tukaj pri Svetem duhu, gospoda Darka Zagorcu, da ne če je bi ga kar povabil v sebi, da mu predamo eno simbolično malenkost za lepše, harmonično, oglašeno leto, glede na to, da je tukaj pri Svetem duhu nov, mi pa smo že stani gostje, predvsem, da se bo dobro počutim, da bo tako, kot je do svoje sprejel veliko tovrstnih dogodkov, torej cirku, ki, kot že rečeno, je en posebni košček Celja, ki navdihuje. Tako da iskrena hvala. No.